Torej, ledvični kamni so tvorbe, ki nastanejo z kristalizacijo. In kjer se mali kristali povezujejo v večje kristale, tvorijo potem ledvični pesek in z tega nastane večji delci kot ledvični kamni. Največkrat gre za povezovanje različnih elementov med seboj, torej kalcijev oksalat, kjer jih je približno 60% kamnov takih, da jim rečemo kalcijev oksalat, ali pa kalcijev fosfat, približno 20% kamnov take strukture, potem pa strovitni, potem kamni iz sečne kisline in pa cestinski. Skratka, gre za kamne, ki so v našem organizmu nekako kar pogosti, približno 5-12% odrasle populacije v starosti, nekje 20-60 letom, ima prisotne ledvične kamne, seveda ne vse take, da povzročajo zaplete in težave. V toplejših krajih ta odstotek zna narasti celo do 20%, seveda v takem primeru vsak peti odrasli ima prisotne ledvične kamne. Farmedika, vaš partner pri zdravju.